let, 5 albumov, če štejemo skupaj z Dan 202 in številna priznanja. Vsi albumi uspešni, februarja 2010 pa ponovni ponatis albumov Igra in Ko hodiš na dobraki. Aktivni poslušalci smo jih težko pričakovali, saj sta bila dolgo leta razprodana. Potem ste naredili tudi koncert v Cankarjevem domu za omenjen izid. V istem času je bil tudi koncert v Križankah s Simfoniki, pa Stožice so bile. No, zanima me samo, če ste ob vsem tem v zadnjih letih kdaj pomislili, da bi zaključili za skupino Dan D. Vedno pomisliš, da zaključiš, ampak dok je neke kreativnosti, a veš, če imaš še kaj zapovedati, pol je smisel, da bi se, kako rekel, ko mrtv konj brcal, ko več nimam kaj za dati, takrat bom nehal ziher, ampak trenutno smo še mladi in kreativni. Kako pa je prišlo do priredbe pesmi Lep dan za smrt? Kdo je dal pobudo za to? To je bila pobuda Vala 202, ki so v bistvu dali neki natečaj, oziroma ni natečaj, bil za določene bende, da si izberejo kakšne slovenske uspešnice. In takrat je še par bendov izbralo tudi druge pesme, druge komade, ampak očitno smo mi ta pravega izbrali, pa je bil najbolj odmeven, bi rekel. Ne. Iz tega obdobja obstajajo še druge priredbe, hočem reči, od drugih bendov. Ne. Reakcije na katerih članov njet so bile dobre, na katere slabe, koliko je bilo zaslediti na internetu. Zdaj pa me zanima, kaj menite, kaj je vplivalo na to? Mogoče tudi, da ste dodali svoj del pesmi Čas? Ali pa to, kaj smo v video spotu pogreb našega druga Tita uprizorili, oziroma dokumentarne posnetke smo uporabili in je to mogoče bilo kontroverzno. Takrat je bilo kontroverzno, so bili njeti v času socializma, zdaj pa smo pa mi obrnili zgodbo, pa smo mogoče koga iznerverali s tem. To je naš pogled na stvar v vsakem primeru, to pa imamo vsi pravico. V nekem intervju ste tudi izjavili, da je slovenski jezik težko speven. Sami vem, da ste se rodili na Hrvaškem, zato je tudi nekaj sklad v hrvaščini, kljub temu pa uspešno delujete v slovenskem jeziku. Menite, da bi bilo v hrvaščini lažje delati komade? Pa ne, jaz sem zdaj že dokazal, da temu ni tako. Sem se ugriznil za jezik. Meni se zdi, da mi gre čedale bolj. Zdaj sem že polovico svojega življenja tukaj. Tako da nimam več izgovorov. Zdaj je za mene slovenščina jezik, ki ga uporabljam in mi je vedno izziv narediti kaj novega. Mislim, da narediš dobro pesem, ni stvar, je dober tekst. No. Mislim, da ni jezik problem, to je lahko samo izgovor. Mislim, moraš najdeti pravo inspiracijo, to predvsem. Letos poleti so v časniku Dnevnik objavili seznam najboljših rock zasedb v Sloveniji, v zgodovini. Zanima me, kaj vam pomeni ta naziv in če menite, da ste si zaslužili, da ste na tej lestvici? Pa jaz menim, da smo si zaslužili. Ne? Mislim, že s tem, kar si prej naštevala, bi jaz potrdil to. Ampak po drugi strani lahko rečem, da je še par bendov, ki ni tam bilo moč prebrati, ne? Pa so si tudi zaslužili. Tako da jaz ne bi to lestico čist dokončno imel, zaresno je. To je tako, ne? Gibljivo je. Ampak recimo, da bi mogla biti sej nas Slovenija mehna, tako da če bi naredili lestico 20 bendov, pa bi že vsi bendi slovenski prišli not, pa bi bili vsi srečni, zadovoljni. Oboževalci lahko opazimo, da ste dokaj dostopni. Tudi na koncertih imate potem, lahko pa spremljamo na Facebooku, Twitterju, kjerkoli. Kaj pa pride kdaj do kakih nesoglasij, do kregan? Kaj je razlog, da se mogoče tre v bendu? A ja misliš, v bendu, če se kaj? Ma glih predvče, rečno smo se kregali, skoraj bi se stepali. Ampak je, lepota tega je, da se pol naslednji dan že kako bi rekel, imaš bolj rad mogoče zaradi tega, ki se en dan preskregal. Tako da je to je v bistvu tako kot ena, a veš, brak, ne? Malo ženska ti malo najeda, pa pol popizdiš, pa imaš rad drug dan bolj. Ampak ja, v bistvu, pa še po drugi strani, misli, da to, ali manjka enim benu, da ni zle krvi, no, ko se ti malo kaj med sabo spičiš, to pomeni samo, da je energija na višku in da bi hoteli najbolje in pol se to trenja in to je normalno. Letos na Lentu ste naredili tudi akustični koncert. Najprej me zanima mogoče, kako ste bili zadovoljni z odzivom in po koncertu ste dejali tudi, da je bilo dokaj težko izbrati repertoar skladb.
boste še prenovili oziroma boste še kdaj naredili ta koncert in mogoče preoblekli akustično katero drugo skladbo? Absolutno. Prvi koncert je bil na Lentu in moram reči, da mi je bil en lepših vtisov po bilo kjerem koncertu, ki sem ga že imel. Mislim, tak specifičen je bil, glede tudi na specifičnost samega materijala in uporabo inštrumentov, ki smo jih imeli, ki niso bili klasični. In tako, zelo nam je pri srcu ta špil in že na osnovi tega in že prej smo se menili, da bi delali eno akustično turnejo in to je zdaj pred nami, tako da ne moramo zdaj v penzijo. Super, smo veseli. Zdaj, decembra smo lahko na Trgu Leona Štuklja Mariborčani že zasledili novo pesem Kozlam. Na Lentu ste predstavili pesem Kurvin sin in pa Skala oziroma Kamen, ne vem, kako ste jo poimenovali. No, delovni naziv. Kaj za to pomeni? Lahko pričakujemo novi album? Pa ja, to je zdaj, mislim, gledam, da se tudi, kako bi rekel, diskografija ali karkoli se spreminja iz meseca v mesec, iz leta v leto, ljudje so bolj orientirani na MP3-je, plošče niso več in za muzičare je na en način pomembno, da naredi ploščo, tako kot je za pisatelja, da napiše knjigo, ampak smo pa rekli, da ne bomo forsirali nič. Zdaj, pesmi se dogajajo in zdaj, te nove so recimo zdaj prišle v eni akustični obliki, sigurno se bojo še prelevile v kakšno električno formo. Tako da, dajmo videti, kaj se je zgodilo. Jih bomo slišali tudi danes? Danes, ne sedi, da ne. Ne vem, škoda. Ne vem, nisem jaz taki določa repertoar. Jaz sem torba. Pogosto vprašajo, katera skladba je bendu najljubša. Mene pa zanima, če katera skladba, ki je ne bi posneli, če bi čas prevrteli nazaj. Ki je ne bi posneli, kaj? Aha. Pa joj, je par tih. Mogoče s kakšne prve plošče, kjer ga bi zdaj... Ne vem, kaj že, to sem jaz, z prve plošče, mislim... Ne sem da zelo, mislim, veš, kaj si mlad, pa nisi še idejo dokončal, pa si je že dal na ploščo. Smo bili prehitri, prehitra ejakulacija se je zgodila, tako da lahko bi, zdaj, kaj smo starejši, moramo malo tiščati, ne. No, kljub vsemu so pa bile plošče potem dobro prodane v Bonatisu, tako da potem ni bil tako slab. Ja, ma mislim, to dobi neko drugo vrednost pol s časom, ne. Že jaz ne gledam več tako kritično na te stvari, zdaj mi je to smešno oziroma simpatično. Takrat sem bil v Grču, ali je dobro, ali ni. Še posebej, ko sem bil mladi Slovenec, ne.